V Radvanju je danes Snaga začela s pilotnim projektom, s katerim bodo preverjali učinkovitost strojnega ločevanja odpadkov. Tega si lahko sortirnico, saj v poskusni fazi v Mariboru obetamo v začetku poletja. V tej prvi fazi želimo dejansko ugotoviti, kaj se dogaja na terenu, kako natančno je ločevanje na terenu. Seveda nismo preverjali po posameznih posodah, ampak bomo dejansko potem preverjali, ko bomo odpadke zbrali skupaj, ko jih bomo s smetarskim vozilom danes in jutri odpeljali iz tega pilotnega območja Radvanja. Danes in jutri je na vrsti odpadna embalaža, v nadaljevanju meseca pa sledi še analiza mešanih komunalnih odpadkov. Tehtali smo posode, da približno vidimo, kakšna teža je odpadkov v samih posodah in pa ocenjevali polnost posod, se pravi, ali je posoda četrt polna, pol polna, tri četrt polna ali popolnoma polna. To so bili edini podatki, ki so nas terena zanimali. V nadaljevanju tega tedna pa bomo mi, se pravi, zaposleni Snage, ročno izvajali sortirno analizo teh odpadkov zbranih z tega pilotnega območja. Skozi proces analize bodo preverjali številne kriterije, ki jih bodo lahko kasneje primerjali z učinkovitostjo ločevanja v sami sortirnici. V nadaljevanju leta, v drugi polovici leta, predvidoma septembra, ta pilotni projekt zagnali znova v drugi fazi, takrat pa bo že sortiranje opravljala sortirnica. Rezultate bomo med seboj primerjali in prepričani smo, da bomo dokazali, da stroji veliko bolj učinkovito in pa seveda veliko ceneje ločujejo, kot pa mi ljudje na viru odpadkov, torej v gospodinstvih. Kakor so pri Snagi napovedovali že v samem začetku projekta sortirnica, želijo dokazati učinkovitost strojnega ločevanja, ki ima številne pozitivne vplive. Pričakujemo seveda, da bodo rezultati pilotnega projekta pokazali, da stroji veliko bolj učinkovito, se pravi dosledno ločujejo kot človek in pa seveda, da je posledično, kar pa že danes vemo, strojno ločevanje cenejše kot pa ločevanje na viru, se pravi kot če ga izvaja uporabnik. Cenejše predvsem z vidika stroškov, ki so vključeni v položnico, so pa strošek javnega podjetja, se pravi predvsem goriva, delovne sile, prevoza. 12,5 milijonov evrov težek projekt gradnje sortirnice poteka. Po načrtu, kar pomeni, da še vedno velja za datum otvoritve oziroma predaje sortirnice v enoletno poskusno obratovanje 21. junij, torej prvi poletni dan. Dela potekajo po planu, tako da se v sortirnici, se pravi v samem objektu, že veliko vidi, kar bo potem seveda zaživelo s pritiskom na gumb, ko bo tudi v objektu elektrika in bomo pognali stroje. Trenutno na področju pilotnega projekta Snaga Radvanje obišče vse trikrat v mesecu, ko zbirajo embalažo, mešane komunalne in biološke odpadke. Z bolj učinkovitim sistemom bi lahko število obisko zmanjšali na dvakrat na mesec. S tem pa se obetajo tudi ugodnejši finančni vplivi.